Dobro dan ponovno. V glavnem, za 3 dni smo šli na dopust v Prekmurje, v eno kočo. Boste še vse videli, zdaj gremo pa pogledat. Dvorec Macenau. To ma zih nekako se to izgovori, ampak ne vem. 27,5 x 15,5 metra in do ostrešja visoka 9 metrov. In kdo je to bival tle noter? A je 1800 sem priprebrala. Školiko je to že staro. Novsko prebivališče okoli leta 1876 ime prvega lastnika dvorca ni znano. Leta 1945 so bili lastniki gradu izgnani. Rdeča armada je grad preuredila v bolnico in v veliki meri uničila inventar. Ali je tako je bilo, le vidiš, kao prej. Uro imamo do tega, da se lahko čekinamo v to hišo. Zdaj moramo še malo čas zabiti, pol vam pa pokažem, kam gremo. Sem res ful vesela, ker bo v moje res hudo. Ja, ki ne začnem. Ful sem vesela to, da imamo opcijo, da smo tlele prišli v kočo na samem. Zdaj bom naredila malo kasnej celoten tur hiše, zdaj smo sam hiter preleteli, zato ker sploh še mi si nismo dobro ogledali, tako da bom malo kasnej ali pa jutri naredila celoten tur po hiši. Je pa tako res lepo. Tako, kar noter prideš, je tako taka topla hiša, je res je lepo, no, lušno je, ful. Aha, ne, gre. Čin. Dobro jutro. Z Blujem gremo na sprehod. Mislim, jaz pa Miha gre na sprehod. Matic pa dela zajtrk / kosilo. Krompir in sanski moški. Drugače pa v tej hiši je res fajn. In se mi zdi, da smo vsi tako, ker skozi bi spali, pa nič ne bi delali. Taka prav fajna energija je. A ni, Miha? Ne. Ampak imamo, jutri imamo še kaj. Danes imamo še nekaj zadelati, jutri imamo pa sploh veliko zadelati še. Gremo. Šli bomo na potep. Po... Berkovcih. Šli bomo na potep po Berkovcih. Da vam razkažemo to čudovito mesto. Ne, se drugače hecam se niglih, pač res je to vas. Drugače ful fajn, ki je res mir. Zdaj recimo po mojem ne bomo srečali nobene žive duše na cestu. Včer smo en traktor srečali, to je pa tudi. Bye. Ajde, širok pot, ne? Uh-huh. In ko zdaj zgljam? Osem je pičle. Prijela sem kozarc in me tako sam nekrat nekaj vseka. Fuck off. Dobar, jo, rite. Vseko.
podeželsko. To je to. Mi odhajamo iz hiške, še prej pa naredimo en tur. Mogoče smo se malo zafrknali, ker nismo že na začetku posneli tura, ampak tudi zdaj mislim, da smo kar lepo pospravili, da vam lahko pokažem tole našo hiško, kjer smo bivali 3 dni. Tale hiška se nahaja v Prekmurju. Na takem lepem, mirnem koncu res je čisti mir, nič okol. Primerno je tudi za kuške, tako da blujko... Ja, v glavnem pustimo njega. Gremo naprej. Zdaj imamo najprej en takle čudovit plac za druženje. No tako, najprej imamo takole lušno dnevno, vsakim ne shudim lesenim kaučom. Pa pogled ven, tukaj imamo obleke za fotkanje, to pustimo, pa poglavno same šipe po cele te strani, res hudo. Pol imamo pa tukaj izhod na teraso, to bomo šli pol ven. Tukaj spod imamo kopalnico z masažno banjo. Z izhodom ven na... Na vrt. Na vrt, ja. Ustavile kam pol pele, v glavnem se to, to ven bomo šli pol. Pol pa če gremo gor. Zgor imamo pa narejeno galerijo. Najprej, ko pridemo gor, je ena zakonska posla, pol je posebej soba še z eno zakonsko poslo. Tukaj je pa zadnja soba, spet ima zakonsko poslo in pa galerija, ki gleda dol na dnevno. Pa imamo pa tele izhod na tak velik balkonček, mislim skoraj, da bi se bolj počne teraso. Tle imamo srnce, ki so se spet skrile. Alece. O, Mihi. No, gremo, gremo. Pa res je pršo tako. Tam imamo televizijo vzadi pa tako veliko edino mizo za 6 oseb. Pa branni kotiček vzadaj. Rad želam ful krivico, zaradi tega, ker smo prišli tja, nas je čakal cel tak pladenček s piškoti, zdaj tih piškotov ni več, tako da vam ne moramo tega pokazati, ampak res je bilo, ko smo prišli, je bilo res lušno pripravljeno vse. V celotni hiši je ful enih okel, imamo pa tle enote shramba, stranišče, pa spet en izhod na vrt. Tako da zdaj gremo loh, a smo sploh že šli čez ta izhod na ček. Tlele v zuni imamo pa... Ej, kje pa je moj pes? On je šetel, prej sem okol. Zdaj so pa vrata. Blu! Tukaj si, v redu, v redu. Tlele imamo pa en tak fajn vrt. Spet kotiček za... Spet kotiček za druženje. Tele fajne lesene ležalnike. Gugalanca, gugalanca. Vroča kat. Je vse kulno. A si skor padel? Ja, imam tale vroča kat in pa savna. Savne res nismo uporabljali, je pa tudi savna taka, da jo moš sam zakurt, ampak je tega res nismo uporabljali, je pa ful huge. Glavnem, tako. Daj, no! Tle imamo zunanjo kuhno, štedilnik, spod je pečica, žar in pa bazen. Bazen ne obratuje več, ker smo malo prepozni, tako da bazen... v poletnem času odlična izbira. V zadi imamo pa še prostor za lahko pečeš hrenovke, pa vne pence, pa take zadeve tukaj, temu žarčku. To je to. Mislim, da. To je to. Dol v infoboksu bom postila link do tele hiške. Jaz vam priporočam, da greste s familijo ali pa z družbo sem, ker je res lepo, tako malo date nov zadeve in prijete sem. To je to. Zdaj gremo pa dalje, ker imamo veliko, veliko še zanrditi po potu domov.